pozdravljeni v naši peti epizodi Evitas podcasta. Danes je z nami ena posebna gostja, Petra Parovelj, in večina jo pozna tudi kot ustanoviteljico podjetja Swy. S Petro se poznamo že več kot 6 let in Petra je ena prvih vplivnic, s katero smo začeli sodelovati preko Evitasa. Jaz se prav spomnim, ko sem Petro prvič spoznala in lahko rečem, da je še danes enako sproščena, preprosta, polna idej in motivacije. Pred nami je en res zanimiv pogovor in upam, da boste v njem uživali, tako kot sem uživala tudi sama. Petra, pozdravljena. Pozdravljena, Eva. Zdaj bomo začeli malo drugače. Ponavadi jaz posnamem nek uvod, ampak sem rekla, da bi lahko kar danes pa ti sama predstavila. Tako nekratko, ja. Itak večina te že pozna z Instagrama oziroma z družbenih omrežij, ne pa vsi. Tako da, daj nam povej par stvari o sebi. Kaj moram povedati moje nazive, ali lahko povem, kaj sem dejansko? Kdo si ti? Ja. Tako rada povem, kaj sem. No. Sem rekla, a veš, vedno kadarkoli prideš, te predstavijo kot mama, podjetnica, kineziologinja, Swy. To so moje besede danes, ampak sem hodila, da ti sama poveš, kdo si ti. Jaz sem Petra, ki želi ostati preprosta kot pač leta nazaj. Želi ostati prizemljena, ne glede na to, kaj se dogaja okrog nje. Odprta, nenormalno, rabim pogovore, hočem dajeti ven vse, kar se mi dogaja noter. Če ne dam ven, se mi še fuzlet. Komunikativna, rada se zabavam, nisem rada preveč doma, rada sem v družbi, rada se zabavam in imam rada ljudi okrog sebe. Prijatelje in ne predstavljam si biti sama, torej ostati na neki točki. Torej, recimo strah me je momenta, če bi zgubila tiste ljudi, ki mi zares pomenijo, zaradi mogoče zadev, ki se mi dogajajo v življenju oziroma zaradi poti, po kateri hodim. In zato mi je ful pomembno, da pač sem z njimi, da držim to. Da gradiš te odnose. Tako, in to dejansko sem jaz. Dejansko ti dosti pomenijo odnosi s temi, s katerimi se si blizu. Ful. Vedno bolj. Ja. Ja. Ja, se mislim, da dejansko z nekim tempom, ki ti ga da življenje, spoh ti, ker si ful zasedena in se ti ful stvari dohaja, ja. Lih takrat začneš ceniti, ker tudi mislim, da vsaj če iz moje izkušnje govorim, ker smo nekako v podobni situaciji, ful ljudi pride, ki želi neko korist, mogoče od tebe. Ja. In jaz s tem sem se začela zavedati, koliko so pomembni tisti ljudje, pa tudi če jih je, ne vem, 5, ni važno, koliko jih je, tudi če jih je malo, bi lahko rekli, koliko so pomembni. Ker tisti so pristni, tisti ti bojo zostali zvesti in tudi te poznajo točno tako, kot si. Vidijo te drugače, pač te vidijo v kor, štekajo tvoj velju, štekajo pač, zakaj na določeno situacijo odreagiraš tako in tako in direkt ti butnejo, ali to ni bilo prav, ali, a veš, ne ližejo ti. Dejansko te ne obsojajo, ti povejo direktno v obraz, pač, kar si mislejo in ti tu spoštuješ. Točno to. Ja. Tako je treba držati. Se strinjam. Ja. Je res. Si pa tudi mama. Ja, tudi ne? Mama sem seveda. In če se dotaknemo malo tema, kako ti gledaš na to, da se izpostavlja, oziroma ti izpostavljaš svojega otroka, oziroma Emily, na družbenih omrežjih? Ful je tle neka polemika, veš, eni so dejansko ful obsojajoči glede tega, eni malo manj. Kako ti vidiš to? Mislim, jaz, torej prva leta, ne vem, če se spomniš, ko sem prišla tudi tu na Evitas, takrat se je, a veš, ko neseča in tako, takrat še ni bilo nekih polemik o temu. Pač takrat, ali si pač dajo otroka gor ali ne, ni bilo nekih ful debat in niti obsojan ni bilo, ko si dal otroka gor. Mislim, da je to v zadnjih letih bolj postal kot nek problem oziroma neka tabu tema oziroma obsojujoča stvar, če daš otroka gor. Ma, jaz moram priznati, da sem prva leta kar precej, prav zaradi tega, ker sem pač čutila, da je okej. Zdaj, ko mi je pa tudi profil mogoče zrastu in se o teh temah več začela govoriti in sem tudi vesela, da se govori o tem, pa dajem vseeno malo manj. Mogoče dajem bolj iz strani ali pa da je Emily ne toliko izostrena, pa ni, da ni obrazek direkt, a veš, čez celo sliko in tako. Ampak pride še vedno kakšen dan, ko jo dam, tako delam malo po občutku. Zdaj, jaz mislim, da ful ne vemo, kam bo šel, ne trend, ampak kam bo... Kam se bo svet na koncu obrnil s tem, kako se ali se otroka daje. A veš, lahko na neki točki ugotoviš, da mu s tem uslugo celo delaš. Ne vemo. Zdaj se govori o temu, da mu ne delamo uslugo in da zaradi tega da lahko prije do frk in da od tega, da starejši moški shranjujejo videe, ko punčke jejo hrenovke in tako naprej. Ampak jaz mislim, da nas je večina manj dovolj
na mestu, da pač vemo, da se pač take stvari res ne daje gor, ker vidimo vseeno take nevarnosti. Kar se pa potem tiče neke, ne vem. Jaz sem tako. Je dejansko, ja. Ja. Tudi jaz nemam prav, komu reka, čistega mnenja. Ok, tu je prav, tu je naroba. Ja. Pač ne vem, tudi jaz sama. Štekaš? Tako da ti... Ne, te razumem. Kreni so ful striktni pri temu. Pač, ful so striktni, ful. Vse cool, pač svakem čas spoštujem, ampak... Ne vem, na koncu je ona del teba, ne? Ful velik del mene. In če ti deliš svoje življenje... To je ono, ne? Je dejansko težko pol nekoga prav izključiti. To je ono. Kakšen krat, ne vem, ko reče kaj simpatičnega ali nekaj, pač je prav tako, jaz pač te hočem pokazati, pač jaz sem ponosna na te, jaz ne vem, in pade zobek. O, me bo, pade je zobek. Pač jaz sem vajena deliti, ne? Pač that's me. In... Sicer pol sem mi prekrila obrazek s srčkom, sem naredila ono, kar sem rekla, da nikoli ne bom delala leta nazaj. Prekrivati obrazek s srčki. Sam da pa bolj lih tisto, ne? Kako mnenje okolice vpliva potem. Vpliva. Tudi če nočeš, ne? Ja, sem po drugi strani pa, a veš, ki sem rekla prej, da sem vesela, da se o tem govori, ker določene stvari, recimo, ki sem jih izvedla zdaj zaradi tega, ker če je to taka polemika, nikoli nisem mogoče niti pomiselna. A veš, ko folk deli pač dejansko, koliko... shranjenih je bilo teh, torej kolikrat je bil video shranjen s to punčko, ki je hrenovko. Pomislila nisem v lajfu, ne bi dala sicer tega v moje tamale, ampak pomislila nisem, da pač dejansko je tako big lahko, a veš, da gre v take skrajnosti, da toliko folka dejansko išče nek tak content, da bo punčko potem gledal, kako je hrenovko. Pač mind blowing. Ja, si težko predstavljaš, ker pač če ti na, mislim, če pomem neka bolezen, itak. Ne, in če ti teha nimaš oziroma ne čuteš te potreba, si ful težko to predstavljaš, da obstajajo taki ljudje. Tako, ne? Tako. Je pa res, da tu še ne pomene, da če ti na teha čuteš, da takih ljudi ni, ne? Da ne obstajajo. Kako pa ti vidiš zdaj lih to, ker si časovno ful zasedena? Ja. Kako sklajuješ ta prosti čas oziroma tvoj čas z družino, s podjetjem svoj? In jaz tudi mislim, da ste kar prepleteni tam, prijatelji, podjetje. Kako ti sama vidiš to? Mislim, jaz ful težko sklivim to, jaz ne vem zate, pač svaka ti čas, ja, se klanjam. Ne, sej... No, ok, je dobro. Težko. Pač moje mnenje je, da biznis in otroci, pač to ne gre skupaj. Mislim, to so meni osebno dva različna pola, tudi tvoja vloga realno kot mama mora biti tista nežna, še vedno stroga, ja, daleč od tega, ampak na čisto drugačen način, kot pa potem, ko prideš v firmo, ko moraš dejansko ne biti lih Hitler, pardon, ampak še vedno svojo autoriteto držati na drugačnem nivoju, kot, kot biti mama. Oprosti, a se te zdelo kdaj, da si moče predobra do ljudi in da te izkoriščajo? Ja, itak, ampak... Tako, ker se mi zdi, da je lih ta ženska vloha v podjetju. Ja, ja. Pač moški ima drugačno autoriteto kot ženska. Ima. Ima. Sam ful ne rada govorim o temu. Zato, ker vem, da, ko bi reka, po drugi strani, a veš, to smo ženske. Ja. Mi bi dosti, smo dosti bolj empatične. Ja. Ja, dosti bolj smo čustvene in se navežemo hitreje. To pa smo mi, ne. In ful bolj smo moče razumevajoče. Štekaš? Ker moški teže. Niso, ne. Seveda. Pa tudi mislim, da moški lažje ločijo na neke stvari. Tako, in tudi pač, a veš, moški že kot ikona je drugače kot pač ženska. Ja. Pač verjetno tleti, tleti Mitja dosti tako, ti stoji po nekaj pač ob strani, no. Mitja nima pojma, kaj se dogaja, če povem odkrito, on dela une stvari, pač, a veš, spletno stran, vide, pač to, kar ima za delati in potem recimo jaz zbolim ali pa te mala zboli, ostanem doma z njo, ga kličem, kaj se kaj dogaja v službi, ma, ne vem. Vse je okej. Okay. In počujemo druge sodelavke, to se je zgodilo, ono se je zgodilo. In tako, kako ne vidiš? Mo, ne vem, Petra, jaz delam svoje stvari na računalniku. Jaz rabim backup, help me, pač something. Ne, Mitja je... Okej. Okay. Pač, ne, se je zanimivo, pač, ker doskrat je pol, kadar sta par. Ja. Recimo, jaz sem bila z Juretem na začetki, pa sva bila ful tako pokonektana. On se je pol po enem letu sicer omaknil. Sam tako, takrat res so vse vedla, ne? Ja. In sem imela, okay, vsak svoj del, jaz bolj marketing in produkt in ta neka vsebina, on bolj, ne vem, finance in tehnična zadeva. Yeah. Sem imela razdeljeno, ampak
da bi zdaj bil, po mojem, on je tak mal control freak in bi ful hotel imeti stvari pod nadzorom. Tako da me je zanimivo, ne, da ta zgodba, da pač se moški dejansko pusti, ok, jaz sem tle delam, kar manj zadelati, ja, pač you are the boss. Ne. Ja. Vse, on misli, da ima stvari pod kontrolo, ne, na robe razumeti. In pomeni, jaz znam vedeti, pač mi ti, ja, tega nisi videl, tega nisi opazil, ono, nisi povedal, ono, to, kaj se dogaja? Moj Petra, ti malo pretiraveš tu, mislim, da je umiri, se bodi tam doma. A veš, ampak Mitja je tak tip, Mitja je pač tak. Malo bolj flehmatik. No ja, njemu je v redu tako kot je, kamorkoli ga daš je nekako v redu, samo pač, da ni preveč džumbusa okoli, da ni preveč kaosa in pač on je v redu v enem kotku in naredi svoje stvari vedno tako kot je treba, ampak jaz mislim, da je karakter pač samo to. Ampak ja, apsolutno, ko Mitja nekaj reče s svojim glasom, je drugače, mislim, drugače zveni, kot jaz rečem. Plus to, da jaz ful govorim in Mitja potem pove samo en stavek in je en stavek dovolj. Jaz, a veš. Pač znam, ja. Ja. Me je zanimivo, tako, ker sej dosti je takih parov, ne, da so moče bolj introverti z ekstroverti povežejo. Ja. Tu mi je ful zanimivo, ampak dejansko stvar funkcionira. Ja. Kako sta vidva? Ti si ekstrovert? A ne, obratno? Jaz sem ekstrovert in Jure introvert. A ja, dobro, tako pri nas. Ja. Pa dobro, ok, tudi, vse so neki, pride do nekih trend kdaj zaradi tega. Ja. Ampak, veš kaj, jaz bi kdaj, no, da gremo ven, dajmo se družiti. Meni je cool biti pač v družbi ljudi in lih tako rada govorim. On je pa ono, ok, pač whatever se je zgodilo, tam ostane, gremo dalje, ne? Pač ne rabimo razglabljati o teh stvarih, ne? Jaz bi ful bolj neke energije usmerjam tu. Ja, pa to je bilo, pa to, pa če bi se to zgodilo, pa če bi to naredilo, bla, ne? Pa kdaj me je po mojem že štuf in je samo tiho. Ja, enako. Povej ti svoje in jaz sem pa mi, ja, zdrav. se pa po drugi strani tudi trude, da ima posluša in pač, ja. Ja, jaz sem, recimo mi, da z Mitjo so imele kar dosti krat in še zdaj imava, ravno prije do nekih trenj, ko je tako, a pač primer, torej introvert, ekstrovert, ampak pri nas je ful velika razlika, torej ful veliko odstopanje. Mitja je totalen introvert, pač tako res zaprt vase. Medtem, ko jaz sem pa tako, ne, a veš, imaš kakšne, ki so, štekaš, in recimo on pač hoče živeti oddaljen čim bolj od mesta, na svojem, on, če bi njega prašali, on bi živel v jami in bi imel dve kozice, je rekel. Moj je pa rekel, v hozdu, v koči, in lihtko bi jo. Koze, isto, naj gre sta ona dva tam. Jaz bi živela sredi Kopra v centru, tam, ki je pač glavno dogajanje, pač prav tam bi živela, razumeš, da grem lahko kadarkoli dol in kadarkoli nazaj domov iskati stvari in spet dol. In, ampak jaz sem se prilagodila in pač sem pristala na Montignanu. Kompromis, ne bi te mu rekli. Kompromis, ja. Ne, se cool. Ampak ja, pride pa res do tren. Pride do tren, a veš, ki dosti krat rečejo te, ma ja, se to pač, tako kot si reka ti, ma se to na koncu funkcionira. Funkcionira, ne rečem, ampak še vedno, ne vem za te, ampak mi se zbockamo. Dubaj je bil... Mislim. Na zadnje. Tu je, po mojem je normalno, ker po eni strani mogoče lih tudi takdaj drži, mislim, nazaj. Veš, zmena rabeš nek balans v življenju in mogoče lih tu, tako ko mora reka, mene Jure vrne nazaj v realnost. Veš, moja glava je v oblaki. Ja. In jaz sanjam in... On ima potem nazaj na tlesi, na trdnih tleh, ne, pa tudi kadarkoli mi da nek nasvet, je dejansko na mesto na svet. Ja, proper. In dejansko jaz tu rabim. Ja. Jaz ne vem, kaj bi bilo z mano, če bi smela zraven seba še enaka, kaj ono. Ne. Whatever, dej, pač vse se da, ne, vse se da, mislim, vse se da doseč. Je prav, da tu verjameš. Sem po drugi strani pa, ne vem, mi je cool. Ja. Ful tu spoštujem. Še ne odplavaš. Ja. V neke dimenzije, ki spoh niso več tu. Se mi zdi, da zaradi njega sem bolj realna, ali pa bolj ohranjam tudi, da sem jaz, dejansko jaz, in ne, da ne vem, oče lih tu, veš, okolica in... Ohranjaš pristnost, prizemljenost. Tako, on mi pomaha pri temu. In mi je tu cool. Tako da pol, kadar na to pomislim, tudi če se kdaj kaj, ne, se zmeram spomnim na to in je ok. Je res, pač ima res. Tudi prav. Nikoli mi noče nec slabeha in kar koli reče, tudi če se meni kdaj me razbure kakšna stvar. Tak se te more na koncu. Ja, pač ima prav. Ni nikoli nec slabo namerno. Ne. To je ono, kot smo govorili prej, da pač one ljudi, ki imaš ob sebi, še vedno ti bojo dali na svet, ki ga točno nočeš to. Slišati na koncu, ampak pač ga moreš v tistem trenutku slišati. Tako, ja.
To je kul, pač starši, ki ti tudi znajo povedati direktno, ne, če pač imaš take starše, da lahko si z njimi odkrit, je v redu, da imaš od takega partnerja, ne? Ja. Ne, da ti je pač vsa sladk in pol, ne vem. Ne, pa bo prišel res neko obdobje, ko bo res hard, bo pa res počelo, zato ker nisi, je bilo vse rožice in malice in vse štimalo pol, pa kar naenkrat bum in ne veš, kaj narediti v situaciji, pa kar naenkrat prije do nekih trenj, pa do nerazumevanj, pa konfliktov, da se ne strinjaš drug s drugim. In mora se zmeram malo pravi. V redu, v redu. To je to. To je zdravo. Si govorila, ne vem, včeraj, prečeršnjem, od veš, ta strasti noter v sebi. Včeraj. Veš, ta ohen, ki ga imaš. Mm-hmm. A je to odzmeram pri tebi? A tu daj, veš tako, da uplahne, pa se ti zdi, da si malo zgubljena, pa pol spet tu pride. Veš, pol kako tu hendlaš, ker kdaj se mi zdi, da človek dobi tu fulo, jaz bi rada zdaj eksplodirala. In pol ne veš niti, kako nekaj začeti, veš, kam se usmeriti sploh pri tem tempu, ki ga imamo. Veš, kaj je tisto? Kako to kontroliraš? Kako to pol shendlaš? Ko sem bila mlajša, sem medla vrščasta ogen. In to se mi zdi zaradi tega, ker pač sem res hotla, jaz rečem, sem hotla biti sambari. To mi je enkrat Mitja rekel, sem se lovila med tem, ali bi delala anticelulitne masaže, ali bi bila osebna trenerka, ali bi, pol sem imela kar neko idejo, da bom, kaj bilo neke nege telesa, ma kar neki, kar, mislim, kar neki. Ni bila moja strast, ampak sam nekaj sem hotla. Si imela neka ideja. Štekaš. In eno leto sem samo pač pribijala, zdaj bi to, zdaj bi to, zdaj bi to, zdaj bi to. Potem sem že kar ne gledala neko mašino za kupiti za nekaj. Ma kar tako in pol, enkrat se me ustavi, me pač posede in je bilo tako, daj pač, daj se umiri, zdaj pa zadihaj, tako po dolgem cajtu. Zdaj pa zadihaj, štekam, you just want to be somebody. Kao, I get it. In sem bila tako, yeah, I just want to be... Sej se ful grdo sliši, I just want to be somebody, mislim, da še eno ni prava izbira besed, odkrito, zdaj, ko gledam ne, nazaj. Ne, se te razumem, ampak pač, hočeš nekaj dokazati tako. Svetu oziroma pokazati, da imaš neka, mislim, sposobnosti, se ne, da so sposobnosti, ampak imaš tisto energijo, ki tako, veš, da lahko narediš oziroma premakneš nekaj. Tako, točno to. In res, ko sem bila mlajša, tako, pač, takrat se mi je zdelo to, da je najhujše, kar se mi lahko dogaja, zdaj, ko gledam za nazaj, niti približno ni neka taka travma, ki se ne da predelati, ampak mama je vrša zgovorila, kako mi nijemo denarja. Pač tata je bil bovn, je zbolel pač na psihi, tako precej zbolel in mama je mogla v bistvu hendlati potem tri otroke, tatija in vrš čas, kamorkoli smo otroci hotli, pa lahko je to bilo samo na plažo, pač v Kopru veš, da je plaža 10 ja, minut od doma. Ja, ti si najstarejša, najmlajša? Ne, sredinska. Sredinska, ta najhujša, okay. Ja. Kažina. Katastrofa. Ja. In mi imamo pač najmanj pozornosti, kaj hočeš, itak, da smo kažinari. In, ja, in pač vse čas je bilo to, nimamo denarja, nimamo denarja. Ma tudi, ko se je ni dalo, je rekla, nimamo denarja, razumeš? In pač to ti ostane tu. In moja ideja je bila, da pač jaz tako ne bom živela. Torej, jaz hočem nekam iti, brez da razmišljam, da nimam denarja. Jaz hočem nekaj kupiti, kruh, ki ni na akciji. Sem, o malenkostih smo govorili takrat. Mislim, torej, malenkosti je mama že omenjala kot to, da pač nimamo denarja. Torej, ena čokolada 100 gramska je bila za tri otroke. Mi smo si razdelili vsake dobo dve vrstici in sestra, ki je bila najstarejša, dobila tri. Ok? In sestra je poratila alergična na čokolado in jaz sem bila ful vesela. Zato, ki ješ prav čokolade. Ampak tako, v enem tednu, veš, to je bila naša sladkarija, to je bilo naše tako, zadovoljstvo. In takrat otroci okrog mene, pač to ni bilo 50 let nazaj, ne, to je bilo, koliko, ok, 20 let nazaj, fuck. Stari smo, ja. Ampak vseeno, takrat pač ni bilo toliko pomankanja teh stvari, ne. Takrat še vedno moji sovrstniki so imeli predale s čokoladami in sladkarije doma in tako. Pa so šli na dopust na Hrvaško, mi nikoli nikamor, niti na bled za eno noč nismo šli prespati, razumeš, kakšne toplice, nikoli v lajfu. In tako, pač vse čas sem se čutila... Prikrajšano. Ma ja, pač manj kot drugi. In takrat je pol ta ogen začel, ne, jaz pač hočem drugače živeti, hočem drugače dati tudi svojim otrokom na koncu. Je pa tako, ta ogen, ne, ki je bil takrat, zdaj ni več, zdaj totalno pogašen, je čisto drugi. Je ogen, ki, ko bi rekla, pač ta moment, da vem, da zmorem in ta ogen zdaj pač gori. Se pa zgodi, da se vprašam kakšen dan, kaj mi vsega tega treba. V smislu, če hodim stran od svojih vrednot. Torej, prvotna stvar je bila
da hočem svoje otroke priskrbeti, da ne bojo tako, kot smo bili mi. Ni nam bilo tako hudo, ampak takrat se mi je zdelo, da nam je bilo. Ampak zdaj pač, koliko imam dejansko časa potem za otroka. Pa tudi ta moment, da si ne želim toliko drugega otroka, kot sem si mogoče, preden sem prišel do te točke, kjer sem zdaj. A veš, da se vprašam, je res to, kar si si želela, ali pač, kaj te zdaj žene sploh naprej? Pač, dobesedno si prišla do tiste točke, ko lahko priskrbiš otroka. Torej, se boš zdaj ustavila, ali kaj? Ja, ne moreš se ustaviti, ne ker moreš si v mlinu, ne? Ne moreš. In brez tebe stvar dejansko ne funkcionira. Ne moreš. Ja, to je tudi recimo ena taka zanimiva, sicer mogoče bolj na temu podjetništva, ampak koliko je, pardon, koliko je tisti feeling na začetku, ki ga imaš, kaj vse lahko dosežeš in potem prviš neko realno stanje, ker je ful nekih problemov, ki jih sploh nisi hotel imeti in se moraš badati z njimi. Yeah. In ti bi red bil ful kreativen, ampak krati se moraš stvarjati stvarmi, ki niso kreativne. Se ne vem, ali je tudi pol naša priljuba država, ki zahteva ful nekih birokratskih stvari, ki te pol dušijo. Ali pač neko, mislim, itak so pol omejitve, ali je tu prostor, ali so ljudje, ali je tu, ali so finance, ne? Zmena so pol neko omejitve. In se mi zdi, da na koncu ti kot podjetnik se ukvarjaš samo s tem, da rešuješ problema. Ja, je eno je želja, potem drugo je pa, ko prideš do tam. In italijanski komad je, jo, ne bom zdaj v italijanščini mogla povedati, ki tako ne znam italijansko, ampak razumem, ampak reče pač, kako je lahko želja po avtu, želja po avtu bolj excitement, no, help me. Bolj močna. Razumem, ja. Bolj zanimiva, kot dejansko dobiš to avto. Ne vem. da je želja po avtu bolj zanimiva, kot potem dejansko, ko ga dobiš. Ja. Je pač, to je fakt. In to je tisto, kar te žene, ne? Ja. To je otroški. Ne, ampak je tako. Je tako. Veš, zmeram hočemo še tu, hočemo še tu, hočemo še tu. Zmeram bi nekaj... Ja, več. Ja. Se je cool želeti več, ne? Ampak se je cool tudi ustaviti v momentu in pač biti ponosen na se, pa ne vem, pač biti vesel, kjer si, pa biti prisoten, 100% pač z nekom, ko si, ko se pogovarjaš, ga dejansko poslušati, se v ne momentu ustaviti, z otrokom se igrati, uživati v tisti momentu, brez razmišljati, fak, što moram narediti. Meni, ko mami, je recimo tu še danes ne problem, ampak še danes se zavestno dam na to. Okay. Ni naravno, da bi rekel, ok, zdaj bom pa jaz tam z njim en urco, whatever, ne, pač me ne brija druge stvari. Jaz moram zavestno pripraviti do tega. Jaz si pač zdaj rečem, ok, zdaj se pa ustavi, ne, in zdaj si tle z njimi. Mislim, vse tu v praksi dejansko dobro funkcionira, jaz tudi vidim pri njih, kako se ona dva odzove sta na to, ampak moram jaz, pač se moram, mislim, prisiliti, se je čudno slišati. Kaj nisi rekla enkrat, da si dajala telefon na kaj že bilo? To si mi govorila. Sva imela z mojim NC dohovor, kaj dava, ne vem, ob nedeljah telefon v predal. Ne? Ampak tudi zdaj jaz zvečer, mi se zvečer ful radi pogovarjamo, smo skupaj vsi štiri v postelji. In ne, zdaj nekaj vsak večer berem pravljic, je tu bolj občasno in tako, ampak ja, prav zavestno, jaz dam telefon na letalski način in zvečer me pač ni. Sej pol grejo spat, še pohljam kakšno obvestilo, če dobim in tu ali pa mejla. Ampak mi je tako ful me hrozno videti in sem delala tu, da sem jaz bila na telefon in ona dva sta zraven, ne vem, pač ponavadi dojala, ne? In nista hodila iti spat. In sem se zavestno za to odločila, da pač, da je vsaj tisto urco ali pol urca in še zmeraj se dobim vmes, o, bi morala, ne vem, kaj pohljače, o, bi morala še tu, ne, ali pa si vsaj tu napisati, ne. Imaš, da znam, mislim, problema, pač ni ono, da sem 100%, ampak se ful trudem, da to. Im tu dam in tu sem videla, kadar je Ema prav tako prišla do mene, mama, jaz bi se ful rada stiskala. In še zdaj pride, ne, mama, dajmo se stiskati. Ja. Pač jaz moram biti tam z njo in se stiskati. Se pač stiskati, ne. Čeprav bi, ne vem, še spravila posodo, še dala pracunja, še... ne vem, tam mi je treba nekaj posesati, ne, ali veš, so pol še ta ženska oziroma gospodinska opravila, ki jih moramo delati in jih vidimo, kadar smo doma. Ja.
sam ja, pač moraš nekaj effort. Vse mi zdaj že, da priješ do tega zavedanja, je dosti. Me je ful zanimivo, kako te otroci znajo pač dejansko ustaviti in te, ker mene recimo Emily prav prisila do momenta, ko sem mogla biti 100% na, z njo. Torej, Emily je bila kot otrok tečna, to veš, to vsi ve, cela Slovenija po moje, tudi Emily to ve, to ampak jaz mislim, da je velik del bil tudi ta, da jaz nisem znala biti 100% z njo, ko je ona bila še novorojenček, ker je bilo, torej jaz sem računalnik nesla v porodnišnico, ampak jaz sem v tistem momentu, mi, pač za me je bilo to normalno, tu. Zdaj, ko gledam za nazaj, je tako pač že Petra, v en moment bi res lahko izklopila, ne? Ampak takrat realno je bilo vse na meni. Takrat pač veš, SP sem bila, treninge sem imela jaz preko spleta, jaz sem, pač vse je bilo na meni, nisem imela nobenega zaposlenega, da bi lahko prevzel. In meni je bilo logično, da jaz vzamem računalnik v porodnišnico in rodim in sem na računalniku. In pridem lepo postojno, jaz z računalnikom, sem prišla roditi, mene gleda ta Merlo, kam pa ti z računalnikom in jaz tako pa, pač bom mogla podelati, ne bom mogla brez in on, bomo videli, če boš lahko. In jaz tako, boste vi videli, da bom lahko. In dejansko, res, jaz sem rodila in pač, ko sem bila cool, torej čez 2-3 urce, jaz sem bila na računalniku, ta mala tam. Ampak tako je šlo tudi pol naprej, ne? Sem prišla doma, je bilo podobno, razumeš? In kasneje in nisem se znala ustaviti in ful dajem razlog, torej tudi to, da je bila pač tečna in vse, kar je pač bilo. Temu, da nisem mogla biti 100% na. Se otrok pač čute, rabi, ne? Otrok ja, in rabi tu tako določeno pozornost. Če bi šla pač zdaj nazaj, bi to itak spremenila, sem kaj češ. In misliš, da je tu tudi ne želja, da ti tu preprečuje, tudi da bi si želela še enega otroka. Veš, ker čutiš, kakšen tempo imaš ja. In še zmeram misliš, da nisi prav pripravljena, da bi toliko časa upala pač posvetiti še eni osebi. Najprej povej, kaj pomeni upala, ker sigurno ne vejo. Upala. Kaj pomeni zmogla. Upala? Zmogla. Ja. Ne upala. Res je, ja. Ker je drugi kontekst. Res, veš, da mi se tu pa fulkrat spozabljamo. Meni je to kar naravno. Pa. Ja, sej, meni je tudi naravno, ko rečeš, ampak zdaj sem tako po mojem povedu. Ja, ja. Ne, veš kaj, ja, vem, da ne bi zmogla, ja. Vem, da ne bi zmogla. Upala bi si, ja, zmogla ja. Pa ne bi. To pa zaradi tega, ker kot si rekla, pač mlin mora iti naprej in tudi recimo, ko zbolim, vidim, prvi dan mi dajo mir, drugi dan me že malo morajo pognjaviti, ne, ker so stvari, ki morajo iti pač naprej, tretji dan pa je že skoraj frka, če sem pa 5 dni doma, pa pač Petra, delaj, ker pač ni več. Ne moramo več. Ja. In vem, ne glede na to, kakšno koli porodniško bi imela in koliko časa bi mogla otroku posvetiti, pač ne bi šlo. Najbolj pa se bi bala tega, da bi mogla novorojenčku posvetiti več časa kot Emily, ki je bila že prej prikrajšana. Torej, kaj bom podnaredila Emily, če bom še enega dojenčka imela? Že tako je prej bila brižna. Razumem. Ta del me najbolj skrbi. In zato bi me bilo strah, če bi zanosila in niti ne silim v to in si ne želim. Razumem. Lahko se bo spremenilo, ampak ne, sej. Mi še vedno ne spimo, 5 let ima. Danes je zbudila 2 ure, smo bili obojeni po noči. Okay. Ja. Ne, veš, jaz imam srečo glede tega, ampak glih tako, ne, jaz sem bila po, ne vem, 2-3 tednih že v pisarni, ma tako, cel dan, ne. Pač. Samo tvoja. Ema je bila, je bila pridna, ne. Sem jo videla, ki se to fora, pač jaz mislim, da en velik, ne se čutiti krivo zdaj, kar bom rekla, ampak ko sem prišla te k vam na Evitas in sem videla tebe delati in ta malo tam, v vozičku, se prav spomnim, v onih prejšnjih prostorih si še bila. In tvoj mož zdraven in to in pol si jo pač dojila in tako in vse štimalo, pol si imela dogodek celo Evitas, jaz sem bila pred zadnjim mesečno sreča. Ja, ti se bo prvi event, ki smo imeli skupaj, jaz ti in Tamara. Top. In ta mala pač lepo spi, ona se samo zbudi, pač na Joško, spet nazaj, dol, to je bilo ono. To, jaz bom tu izmogla, v moji glavi. Jaz seča, ja. Jaz bom tu izmogla to, leko igra dobro. In pot prije Emily. Se spomniš, ko ste tle odprli trgovinco? Pač, to je bilo grozno, to ni bilo v redu. Ne, tudi nekaj, ko smo s njo fotkanje imeli, ja. Bog. Ja. Ne, pač, ne se sem te videla, takrat jaz je bila ful zmučena, prav.
In na pol ure zbujanje po noči, ali pa ajde na eno uro, in pol delati, in pol ona sedere, in viola, zelena, rdeča, kamorkoli smo šli v avto, ni šans v vozičku, nisem. Ne, to je nek stres. Res mi je bil stres, samo ti pravim, dajem veliko, se zavedam, da sem imela veliko pljub tudi jaz to. Je tu ona karakter, jo vidim, taka je, in pa je, da Mitja bil isti, ko je bil majhen. Nasrkala sem mi tako res, ja še mislim, pač, pazi, s kom imaš otroke. Ampak, ja, ne. Se pa zdaj zavedam, le še toliko več mi pomeni čas z njo in se zavedam, da bo minilo, razumeš? Zdaj, ko se tako zrasejo. Štekajo. Zdaj, ko se zbudi po noči, recimo isto to noč, se zbudi in pač moj instinkt je tako, pač pedi tam, lepo je objami. Prej sem se, pardon, izrazil pizla, ves čas, ker pač je bilo ono, da jaz moram spati, jaz pač ne funkcioniram več. Ampak zdaj sem prišla do točke, ko s tem, da mislim, da dosti na to, da sem pomirjena, vpliva tudi to, da sem se sprijaznila že skoraj z dejstvom, da mogoče drugega otroka ne bom imela in imam občutek, ok, pač zdaj imaš čas dejansko za biti z njo, brez da siliš v neke odločitve, ki so mogoče zaradi samo okolice. Neka pričakovanja, ja. Štekaš. Še zakaj nimaš še druge? To. Pri meni je zdaj že tretje, a pač kam? Ja, celo vas naj naredim. Mislim, ne, če so taki, da spijo na eventih in da samo ljoško rabijo, pač... Vseeno rabijo, pač... Vseeno rabijo... Ja, itak. Je odgovornost velika, dej. Mora se z njimi ukvarjati, ne. In nočem, da bi pač sam neko otroka delila in brez kvalitetnega časa, da bi jim namenila. To. Kako se pa, če se malo dotaknemo še, ne, fitness, postava, ti si tako dejansko že toliko let v temu in si imela malo tako kritično obdobje takrat nosečnosti in ponosečnosti. Kako gledaš zdaj na tisto obdobje in mogoče kako se zdaj sama počutiš v svojem telesu? Veš, ker meni se mi zdi, da kadar se enkrat mama, se drugače začneš gledati, drugače se sprejemaš. Kako ti vidiš to? Posebej, če imaš punčko. Ja. Takrat sem mislim, da je tudi velika fora. V glavnem, mislim, jaz že prej se nisem sprejemala, ne? Še prej sem zanosila odkrito. Tudi, če sem se počutila kakor toliko ok, je bilo to samo zaradi tega, ker sem pač gonila tiste ure v fitnessu in skoraj nič jedla, premalo jedla in vse. In takrat sem se pač kao dobro počutila, ampak v resnici samozavest ni izhajala iznoter, ampak je bilo samo, ko si se pač pogledal v ogledalo, aha, ja, to je to. Le kaj sem naredila iz sebe, ne? Takrat nisem tega štekala. To sem poštekala pol, ko valjda, ja, zanosiš, se telo spremeni, tak šok, kot osebna trenerka, takrat. A veš, takrat so še pričakovali dejansko od tebe, da se ful hitro daš v formo. Zdaj se ful več govori o temu, da pač je lahko mama po porodu, dejansko mama in pač, ok, bodi aktivna, pač poskrbi zase in vse, valjda, zaradi sebe, ne zaradi okolice, ampak zaradi sebe. Spet pa pač tisti celulit, ki ga imaš, pa mogoče, ne vem, šlaufek na trebuščku in vse je ok, pač your mom now. Mislim, ne morejo ljudje pričakovati, da si tipi-topi kot prej. Oziroma ti ne možeš niti pričakovati od sebe. Takrat pač ni bilo tega. Jaz sem takrat dobivala ful komentarjev, da kako lahko osebna trenerka tako zgleda, kako se lahko osebna trenerka tako zapusti po nosečnosti. Ampak v resnici, resnica je bila, da sem jaz ful delala takrat na sebi. In sem hodila ful trenirati in sem ful pazila, kaj jem po porodu in dojila, konec koncu pač kalorije so šle. Ampak nisem spala. Jaz sem bila pod stresom. Meni se je življenje obrnilo tako, kot se pač vsaki mami. Samo jaz nisem pač sprejela dejstvo, da sem zdaj mama in da pač bom mogla stvari spremeniti in sprejeti drugače. A veš. In pol kar en klik je bil. V bistvu najprej sem imela prometno nesrečo, smo imeli z motorjem. Sem se poškodovala stopalo in potem jaz ne vem, kaj se je zgodilo, ampak kar naenkrat mi je nekaj prekloplo in lih pomladi je bila, pomladi vsi malo zacvetimo, smo vsi malo boljše volje in se vse nekako, ne vem, hodili smo na pice, pač prav tako je bilo, ne vem ti opisati, sproščeno. In iz tega, da sem šla iz obsesivno zdrave prehrane in paziti količine in tako naprej, do tega, da pač sem si dovolila pojesti in pico in sladoled potem in ne prenajedanje, ampak pač dejansko samo, kar ti paše. In če vsi okoli tebe jejo nekaj, ne pomeni, da ti ne smeš, ker pač moraš zgledati tako in tako in
Pač, kakšenkrat je... Ja, se spremeni vrednost ja. užitka, ki ti ga da hrana na nek način. Štekaš. In užitka, ki ga dobiš v ogledalu. Ma, kakšenkrat je bolj zdravo z glavo, pa mislim, samo sprostiti, kot bolj razmišljati in gruntati ves čas, kaj boš jedel in kako moraš količine. A ve... ja. Pač, ne, jaz te razumem, ker bolj zdravo sem tudi jaz recimo bila fitness, ne? Ja. Takrat, ja. Ne, pr, sem ja 20, ja. 18 let. Ne, ja, 23, ja. In to je pač meni bilo mučenje, da jaz moram šteti, koliko je nekih beljakovin in ne vem česa, pač in rabiš bolj tudi ne vem leto ali pa dve, da priješ van z tega. Je res, ni. Ni in zdaj, da mi jeden da... samo mene, koliko česa ima, kaj pač beži. Ne briham, pač če bom pojela, je fino ja. In se strinjam, ok, ja. Ni cool, da reš pol prenajedanje, ker hitro tu prevede pomankanje hrane, pol da se prenajedaš. Sam pač, da je uživej life. Točno. Ne? Se je cool, jaz tudi ne vem, popazen, da zdaj najem non-stop pizza, ne? Pač se trudim je zdravo, zaradi tega, ker hočem, da je moje telo zdravo. Tako. Ampak, okej, okay, če... Pride moment, ko boš pojedla pizzo in pač je okej. Okay. In ne boš si bela glavo še tri dni o tem, ko si točno pojedla pizzo in tudi moraš paziti, kaj ješ. Ker... Priješ do ta točka, okej, okay, ne morem pojesti celo, ne? Ja. Prevno, grem na pizzo, bom pojedla celo in bom še ne vem, kaj vse pojedla, ne? To. Ne? Pač zdaj grem all in. To. Pojem, kolikor upam. Enkrat mi paše cela, enkrat mi paše samo pol, pač kukar mi paše, ne? In je težko priti do tega, oziroma verjetno moraš jeti skozi nekaj... Po moje, ja, ki dosti časa sem razmišljala, kaj mi je bilo treba vseh teh 10-12 let, ki sem se samo trudila pač shujšati in se znebiti celulite in tako. In potem, kar priješ do točke, ko pač... se sprostiš, začneš jesti vse in kar se telo spremeni in kar naenkrat se pogledaš v ogledalo in si tako, o, pa niti ne zgledam slabo, pač, ja. It's okay. Se si všeč, ja. Štekaš. Ampak se, itak se prioritete spremenijo, se to vemo vse mame, pa mi, pa to igra itak veliko vlogo. Potem tudi, da pokažeš otroku, da si si všeč oziroma, da otrok vidi, da začuti. Se mi zdi, da kadar si enkrat mama, se hočeš dati otroku, pač, od, ne vem, nekega finančnega udobja do okej, ljubezni in tu, ampak če jaz sebo poljam, jaz hočem im dati samozavest. To. Ker se mi zdi, če imaš tu, ja. Pač je še pol problemov rešenih. Ja, ja. In tu jim hočeš dati, pač bodi samozavestna. Ja. In ne se pusti, da te pol drugi. Tako. In... Tako. Pač samozavesti, da moč... Točno tu. Da, ne moč nad ostalimi, ampak pač moč nad sabo. In se... Tako je. Ja, kot si rekla. Pač sej pridejo. Slabi dnevi in tu, normalno. Ampak na koncu pa to viš, da tega ti noben ne mora vzeti. In to je tisto, kar te pol v nekih težjih situacijah lahko ti pomaha, no. Te zgleče ven. Ja. In recimo jaz tu hočem dati svojim otrokam. To da so zavestni in da zaupajo sami vase. In da če karkoli delajo na robo, tisti, ki jih imajo vredni, jim bojo že povedli. In takrat ne pač, mislim, poslušajo. Ja. Veš, kaj eno je kritika od nekoga, ki te sploh ne pozna. To, to. Drugo pa... kritika oziroma mnenje ali pa na svet nekoga, ki veš, da te marat. Tako, ki ti hoče dobro. Ja. Ampak jaz imam ful v glavi, mislim, verjamem v to, pač let meni ni lep. Mislim, ja. Pač, a veš, dejavniki okrog so kar hard, od vrtca naprej, realno, pač dobivaš komentarje in tako naprej. Tega kot starš ne moreš preprečiti. Lahko pa preprečiš, kako se bo otrok počutil v tistem trenutku, ko bo dobil neko bombico, ki ga bo lahko sesula. Ja. In to je samo zavest. Vse to. Lik včeraj je mu Kris eno tako neprijetno izkušnjo. So šli spuščati rehorčko, te ladico. Ja. In je mu odvezano vezalko očitno in se je spoteknil, je padel. Ma, je bil cel mokar, ne? Ja. Je pa šel domov in je bil ful potrt. Pač pravno, ko si ga videl, da je potrt. Ja. In okej, pa je pač povedal, kaj se je zgodilo in že kadar je govoril bilo vidku, da mu je ful neprijetno. In veš tako, ko si mama, pač kaj se prav provaš postaviti v njegovo situacijo, kako je bilo tebi, kadar se je tako zgodilo, kaj se bo mali, to je buzata cel svet. Itak. Pač, itak. To je buzata dejansko eden večjih dohodkov, ja. Ko se je v tistem obdobju recimo zgodilo. Ja. In sem prav tako provala, veš mu dopovedati, da to je nasreča, da se lahko njemu zgodi, komorkoli se lahko zgodi in da upam, da pač je Bog do tam, ki mu je pomagal, ne, pol je bo z mojo mamo in se je tako tu shendlila in to so pa še domov. In da če se kdaj komu drugemu zgodi, da zdaj ve, kako se on počuti, da ne mu pač proba pomagati. Veš, na tak način, da mu daš neko lekcijo in da tu ni nič kaj
drastičnega. In da pač, ne. Ja, ampak še vedno je valjo njegovih čustev, ne? Tako še je. Še vedno tako pač teka. Je okej, okay, se reka, ja. Če liš, se lahko tudi zjoča, sem mu rekla, tako, ne? Tako, če je hudo, je hudo. Tu ni neč, mislim, vsak bi se počutil slabo, če bi se mu to zgodilo, ker pač je neprijetno. Ja. In ja, jaz upam, da mislim, se polje bo okej. Okay, no. Sem tako, veš, ki lahko bi pa bila ono, dej, dej, ne? Ali ja. Pa si jemu zavezal vezalko. Ja, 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 lahko bi ja. Bil direkt. In... Ne tega dati not. ne, ma tako, dejansko je ful važno, kako odreagiraš. Ja, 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 ja. Pač ni, nazmeram, ne, tudi jaz imam kdaj slab dan in kdaj, kot dej vstavi se, ne, ali pa chill, ne. Ja. Sam, Saj se zalotiš v momentu, tudi ko pač... Ja, ma včeraj sem imel... Parenting je the thing, mislim, pač pride... Tudi najboljši se zgodi, tudi Barbie se zgodi, ne vem, upam. Vsakemu. Ja, mislim, jaz si mislim, da smo vsi, vsi ja, ljudje, ne. Se učimo. Ampak včeraj je bil prav tisti moment, ko sem rekla, dej se potruditi ja. In bom prav videti nekaj ja. Z tega, kar slabega se zgodilo, da Ana, zdaj še ti bolj pač potlačeš dol. In... Da mu je še huje, realno. Tako, ja. Ja. Bravo, Eva. Zdaj, če bi dopadil do drugih, veste, kaj ne. Ne, ampak ne, mislim, to, ja, to so momenti, ko dejansko pač moraš pristopiti kot, ok, prosim, prv zadihaš in rečeš, ok, this is the moment. Ja, ma tudi, zdaj... da se potrudeš, tako. Kaj lahko bi ful hitrejš rešla, ja, ne? Ja. Ma sem prav zavestno se potrudila, ne? Tako da, ja, se pa itak nazmeram, ne, ampak recimo, ok. Čim več tašnih momentov. Čim več takih, ne? Ja. Mm-hmm. In se mi zdi na temu pol, kar tudi on radi svojo samozavest. Itak. Zdaj, če se pa, ti si imela eno slabo izkušnjo na začetku s prijateljcem. Ja. Misliš, da te je to naredilo močnejšo osebo, oziroma si, veš, kaj si se naučila iz tega? Mislim, izkušnja je bila full hard. Full hard. Od jokanja do, pač, če lahko rečem, zlomi na srce. Mislim, bolj zaradi tega, ker sem pač upala na drugačen, v bistvu smo nisem upala na konec, sem mislila, da bo lifetime. Kaj me je naučila? Naučila je, da people come and go, v bistvu, da za pravo obdobje pride prava oseba in to ne pomeni, da bo mogoče za ves čas tam. Iz biznisa, pa ne vem, v bistvu to je bila neka bolj življenjska lekcija kot biznis lekcija, no, to je odkrito povem. Zato, ker sem imela več sranja kot pameti, pač sreče kot pameti. Ja. To pa zaradi tega, ker sem podpisala neko pogodbo, ki je na koncu bila pač tako kar neki, ampak sem podpisala jo, ne bom rekla ne vede, ampak nisem imela znanja o nobenih pogodbah in je bilo samo, dej, samo jo podpišem, samo da rešimo, samo da mine. Pa verjetno tudi neko zaupanje imaš v neko osebo. To je. Kaj misliš, da ne bo nikoli nečesa izkoristila proti tebe. To je bilo. To je bilo. Ta moment je bil. Torej, pač življenjska lekcija. Vare življenjska lekcija. In v bistvu, ja, v bistvu ne moreš zaupati vsakemu. A si se takrat počutila kaj tako izkoriščeno, zaradi tega, ker se pač kolegica? Ma, vsi so mi govorili, da je bil to izkoriščevalski moment, ampak jaz deep down nisem tega čutila. Na momente sem jih poslušala in sem sprejela to kot neko, mogoče pa res je bil izkoriščevalski moment, ampak a veš, vem, da so bila čustva pristna, pač vem, da smo se res ful dobro pokonektali, vem, da smo se imele rade in da tudi, jaz si probam nekako razlaga, da ta njena odločitev ni bila lih popolnoma njena. In mogoče določene moje odločitve niso bile popolnoma moje in nas je to omajalo in na koncu pač je privedlo do tega, da smo šli vsaka svojo pot, hardu, mislim, hard pot. Vseeno sem pa, kljub temu, da sem na neki točki vedla, da bomo šli enkrat vsaka svojo pot, sem mislila, da ne bo na tašen način se to rešlo in pač je bilo kar hard. Ja. To se je zgodilo po Emili, ne? Po rojstvu. Mi dve smo bile ful dobre prijateljice prej. In smo se ful dobro štekale in potem, ko je prišla Emily, pač jaz nisem bila več 100%, kar sem bila, kar niti nisem mogla biti. Po eni strani si očitam, po drugi strani pa se zavedam, da pač eno ni šlo drugače. In pač se je začelo. Ja, mislim, se jaz sem bila recimo spet podobno izkušnjo. Si imela, ja. No, te povej, še ti tvojo. Mislim, ne, lik tako, ti si v neki dobri veri, da...
Jaz bom tako rekla, moče sem kdaj predobra in pol, kadar vidim, da nekdo gre preblizu meje, kjer je pač moja meja, veš, prepozno pokažem. Zdaj, razumem. Tle je pa dovolj. Šteka. Ali ko bi rekla? Požiraš. Tako ima tudi po eni strani ful težko lih tu sklejevati, kadar imaš več ljudi v podjetju. Ja. In prijateljcu. Ja. In če ona, ko ima reka, ne vide teha, da pač vseeno mora biti, ko ima reka, ločeno. Ok, biznis, ja. Prijateljstvo. Ja. Preveč je bilo prepleteno, ampak le je bila tudi moja krivda. Jaz sem tudi preveč pustila, da se je tako zhodilo. Ne? Ok. Spet je odvisno, kakšen je posameznik na drugi strani, ker mam je še zmeraj dosti družina tudi vpletena v to. Danes. To. Ampak moče so oni bolj kot posamezniki, se zavedajo tega, ok, pač sej smo, ne vem, žlahta, smo uno, ampak zdaj tle delamo, ja. Delamo resno, ja. Ni neč problem, če se mi kaj pohecamo, ne. Ampak nima moha finiha, da ja sej, ne vem, Jana je sestra, sej jaz tudi, če ne vem, danes, ne vem. Ja. Ura prej, ne. Se, ja. Ne, mislim, ne da ona zdaj to dela, ampak tako, ta odnos, no. Štekam. Ali pa mogoče je bila tudi, ona je preč doživljala vse čustveno. Okay. Veš, ki je bila preč navjezana in je preč nas, a pol ta stres še vlekla, ampak ne rabeš ti biti pod stresom, to je moj stres. Ja. Veš, se je kul, da si moja prijateljica, ampak ne rabeš se ti s tem obremenjevati. Ja. Kapol spet to vpliva na delo. Seveda. Pač to je moja stvar, to bom jaz handlala, ne. Ja. Če je nekaj naroba, potem je na koncu je moja firma. Ja. In tle je bilo vse tako preveč prepleteno in na koncu je neka bolezen in vse in ful je bilo naporno, ampak sem tudi jaz distancirala in pa sem rekla, tle je pač Marku, da je ti reši in vse je šlo pol preko odvetnikov na žalost in tega sem upala, da ne bo, ampak pač ja, jim je bilo ful težko. Pač jaz sem zgubila eno osebo, ki mi je bila dejansko lahko kot sestra, bi rekla. Zaradi biznisa. Ja. In žalostno. Se to. Sam pač, po drugi strani pa maybe was meant to be this way? Verjetno se v najtežjih momentah pokažejo ljudje, kakšni so in kako stvar to. Handlajo. To. A veš, jaz sem žalostna sem zaradi tega, ker vem, da je ta punca na moji strani bila ful mlada takrat in se mi zdi, da in tudi jaz sem bila v takem obdobju, ki pač je bilo fucked up, če lahko tako rečem. In se mi zdi, da bi vse bilo drugače, če bi obe dve bile v nekih drugih obdobjih v lajfu. Sam to mi je žal, ker vem, da bi drugače znali shendlat, ker punca drugače bila ful, je še vedno, mislim, da zrela in za svoje leta, kljub temu, pa, a veš, ampak, a veš, ko smo mlajši, to si bolj vzemaš od druženja, ja. Pač ja. Res drugače razmišljaš. Zdaj, ko nazaj gledam, vem, kakšna sem bila jaz takrat, pa mogoče nisem bila vseeno tako zrela, ampak vseeno te bolj vpliva, ne? Zdaj, da bi mi nekdo rekel, tudi, kar mi je pri 19. bi bilo tako, dej, shut up. Mislim, ne, ma tudi jaz tako, veš, kaj me zanimivo, ker, ok, ti reš nek svoj biznis ja. In vsi od teba prečakuje, da ti že vse tu kendlaš. Oh, ej, dej, to je naj... Pač, tu jaz znam, ne? Ne, pač jaz sem ena x tam in sem šla v nekaj, ker sploh ne vem, v kaj sem šla. To. In, veš... Plavam, se trudim, biti na površju. Točno to. In od teba se pa kar pričakuje, ja, se ti vse znaš, ti si pač kao the boss, ne? Ja. Ne. Pač to tudi je. Jaz zafrknem vsak dan in... Kaj se lahko to prosim, samo pač sprejme, da ljudje, ko postanejo, mislim, ko odprejo SP ali pa DOO, to še ne pomeni, da si ti kvalificiran za biti vodja in menedžer in da pač... Oh, ja, si pač samo človek, shit, ne? Shit, to je tako najbolj stresna stvar meni. Ja. Kot pač vodi, kot nekomu business ownerju. Ful imajo neka pričakovanja od nas. Ful. In posebej polko, recimo v mojem primeru, sem še vržena v to, da sem pač izpostavljena, sem se sama sebe izpostavljena, odkrito. Govorimo, ampak, a veš, zdaj pa sem na točki, kjer sem izpostavljena tudi, torej ne samo, da se jaz spušam v medije ali nekaj, ampak pač vsako stvar zgrabijo. In pol si kot nek, recimo nazadnje, sem se zbunila za neke vinjete, ker nekaj sem se zbunila na Instagramu in rekla, zdaj mi gre na živce, zdaj na koncu bom še podjetje preselila v tujino, res te neke davke plačuješ, na koncu plačaš še ne vem koliko kazni za vinjete. In v moje delo, ali kaj delo.si, je pristalo, kako podjetnica bo selila podjetje v tujino zaradi kazni za vinjete. Tako. Ne! Ne, in bolj vsi, ki pridejo, ama, to sem pa videl, Jan, te ne poznam, ampak to sem pa videl. Ja, je druga ciljna publika, to veš. Ne, pač,
In tako je pravno, you're shitty owner, you're shitty business owner, you don't know shit, zaradi nekih kazni tle hočeš preseliti podjetje. Ja ne, to je bilo samo moment na Instagramu, to ni bilo za vas, to je bilo za onih mojih par followerev, ki me gleda. Pika. Ja, in je moment, ko moraš v vsaki minuti pač paziti, kaj poveš, kako odreagiraš in je stresno. Verjamem. Zato smo tu, ne? Ja. Ne, sej pač tu lih s tem namenam, veš, da damo nek drug pogled, ker eno so neki klipsi z Instagrama ali pa moče lih tukaj ljudje pač pobereš vse povsod, druga pa pol neka razlaga in neka zgodba, ki stoji zad vsem tem, ne. Ker se mi zdi vseeno, da Instagram oziroma ta naša družbena omrežja, pač sej tam prikazuješ, ok, neka najlepša stvari, ok, mogoče ti malo več, ne. Ja. Sam vseeno so se ti stvari zgodila v nekom obdobju, ki takrat si jih kazala pač po delah. Ja. Ampak zdaj ti vidiš drugače to stvar, ne? Ja, je... Jaz mislim, da je zadaj ful več kot... Ti v nobenem primeru na Instagramu ne moreš pač vsega prikazati. Lahko si še tako raw, še tako realen in še tako pač probaš biti pristen in... Ampak niti ne moreš odkrito. Niti... Na neki točki, recimo tudi, ko profil zraste, določene stvari sploh ne smeš deliti. Mm. Moraš paziti, kaj poveš, zato ker imaš vpliv na... A veš, po eni strani hoče ljudje, da si pristen, da si realen, da poveš pač tako, kot misliš, po drugi strani te pa potem zbockajo, ker pač tako misliš in vzamejo besede iz konteksta, jih obrnejo in potem si pač najslabši človek na svetu, ker je pač rekel nekaj, kar... Mogoče v resnici misli, samo misli na malo drugačen način, kot je potem dejansko bilo predstavljeno v okolici. Pa tudi toliko ljudi je na tem svetu in vsak dojema neko stvar drugače. To je. Ne moreš vseh zadovoljiti pač. In veš, kaj tudi, veš, da često tudi sem prišla, da moram vsako stvar zagovarjati. Mm. Torej, ko jaz rečem, recimo smo bili v Dubaju in rečem, Emily bo imela varuško. Zakaj bo imela varuško? In pa zdaj jaz. Ok, zaradi tega, ker smo 15. hoteli tako, moja mama ni hotela z nami, moja mama sovraži Dubaj, pač nisem hotela, da prije do varuške. Po drugi strani pa želim Emily mogoče malo tudi naučiti, da pač spozna tudi druge ljudi, da vidi, da pač je, da poskrbimo sicer za njeno varnost, ampak da tudi drugi ljudje lahko se z njo igrajo, da je pač tako ful... Vse vam moram zdaj razlagati. Se mi zdi, da vsako uno... Neko... Da je tvoja odločitev bila slaba. Ja, pač... in potem pol na TikToku pod kar nekim, ki takrat je pa neka dilema bila z neko drugo influencerko in spode komentirajo, kaj pa Petra Parovel, ki je svojega otroka dala varoški v Dubaju. Oh my god! Mislim, jaz si mislim pač... Oh my god! Halo? In še to sem mogla povedati, da je varoška zato, ker pač bojo videli, da smo šli ven, ker vem, da bom šerila, da grem ven. In če ne šeram, da grem ven, če me slučajno kdo vidi, da sem bila zunaj v Dubaju, bo spet problem. Ker pač, kako si ti lahko... A veš, to je cel tako, ko domine gre. Torej, moraš šerati vse, ker če ne šeraš vsega, da se ena stvar vmes zgubi, je že tako, bam, gotovo, črta, zaključila si. Ja, ja. S čim zaključila? Zato, ker pač... Pač živi življenje. Pač... Mislim, se nisi edina, ja. Kaj to naredi, ne? Mislim, ne vem. Ja, ne, in pol takrat pač se čutim tako malo pod pritiskom in pod... Mislim, veš, pod očmi... ljudi, ki te džadžajo za stvari, ki veš, da veš, da ne rabiš biti džadžan. Ker je pač okej, ker je to moja odločitev bila. Jaz sem se odločila in pač... A se ti kdaj navadeš na ta feeling, veš, da dejansko si vedno pod očmi javnosti oziroma... Ne. Veš, daj mi je... Veš, kaj mene tu ful, komu reka, sej razumem vse tu, okej, je promocija, ima po drugi strani, tako pač imam rada svojo zasebnost, da... Ja. Ne želim lih vse adeliti svetam. Ja. In lih tu je tisto, veš, ki je pritisk iz okolica. Hočeš ali pa nočeš. In tle me zanima, veš, ti si vseeno toliko let že v temu in si se odločila, da boš šla v tu. Aj, je zmeran ta oni feeling. Ah, folk. Mislim, po eni strani je ful simpatično. Ko pa, ne vem, recimo... ti pride nekdo vošči, zaradi se nam pa spoga ne poznaš, pa je ono, oh, cute, mi se deli, dejansko mi pač hoče dobro, nekdo, ki... A veš, tudi to ti dosti pomeni, pa ne vem, ko pride nekdo, pa ej, spremenila si mi live, pač dejansko sem poslušala tvoje to in to in v nekem momentu sem se odločila, da bom nekaj spremenila pri sebi. Ali je to fitness, ali je to, da boš pač šel na svojo pot biznisa, ali je to, da se pač odločiš iti kontra nekim posameznikom, ki
a veš, ne vem, končaš neko toksično vezo, ker pač sem jaz mogoče čisto nekaj drugo govorila, ampak si se čul noter v nečemu in si naredil nek korak. Full feeling, te polne. Mm. Po drugi strani si nisem predstavljala, da bo prišlo do, do točke, kjer sem zdaj in posledično, da bom tudi kamorkoli zbežim na dopust, da bo nekdo tam in nikoli ne veš, kje je nekdo, ki bo, ne vem, a veš, lahko bo videl moment, ko se, ne vem, na Emily zaderem za neko stvar. Lahko z Mitjo v enem momentu nimamo najboljšega, torej lahko ni najboljši moment in se lih nekaj prerekamo ali pa pač sva oba dva nekaj taka... Sitna, ja, veš, ta, slaba pač, volja, ja. Takrat ne bom se nasmejala tako pristno, kot bi se ti drugače, če te vidim nekje in lahko si v enem momentu ti čisto nekaj drugega misliš, kot je v resnici v ozadju, pač lahko imam neke res osebne težave, ki jih ne bom delila na Instagramu. Ne bom jih, ker ne delim vsega. Ampak je tak moment, a veš, kot si ti rekla, da pač pričakujejo vsi, da si, da znaš handlat vse in če je to 24-7, je ful utrujoče. Mm. In kakšenkrat mi res ful paše prav biti v zaprtem prostoru z ljudmi, ki pač so ti close, kjer si lahko kar si, ki te ne bojo džadžali in pač nobenega ni okrog, ni steklenih zidov zraven in vse. In noben ne vidim, pač sem lahko dejansko to, kar sem. Ker doma, recimo, sem to, kar sem. Sem lahko. Mm. V firmi že več ne morem biti. Ja. Ja, tam moraš že neko ulogo igrati, ne? Tam že imaš pač ulogo. Neko autoriteto, uloga, pač tam... Razumem tam. Ne, mislim, dejansko te... Vem, kaj misliš povedati, no? In... si predstavljam jaz, pa pol, kadar si še javno izpostavljen toliko bolj. Bil je moment, to še nikoli nisem povedala javno, okay. Bil je moment, lani smo bili v Termah Olimija in je bil kot nek torej SY/BSY nek event, v glavnem krok 100 punc je prišlo in smo imeli pač ta vikend, fit vikend. Uh-huh. Meni je bil to najtežji vikend tako daleč nazaj. In to zaradi tega, ker sem ves čas vedela, da me ljudje gledajo, hkrati sem pa imela tam družino in sem imela tak tisti moj closer mehurček, ki kamor ne spustim vseh not in nisem mogla handlati tega mehurčka hkrati z 100 puncami, ki so bile okrog. Pa niso bile judging, nisem dobila občutka od njih, da bi, ne vem, bil moment, ko pač moram paziti, kaj govorim, moram paziti, kaj delam, ampak jaz sem imela ta občutek, štekaš, je bilo znotraj mene in je bilo, hkrati so bile pa moje punce iz firme tam, torej sem imela tri različna okolja, v tri različne vloge sem mogla imeti naenkrat in to mi je bilo tako naporno in tako težko in na koncu tega vikenda sem bila tako nezmatrana, ampak prav down z kaj mi je bilo tega treba. In je neka taka stvar, o kateri se ne govori, ampak zdaj smo mi pisale punce, če bo spet in si ga ne upam spet imeti, ker je bilo meni pretežko. Naporno ne pre, ma, niti ne prenaporno, prav težko mi je bilo. Prav noter, prav tak velik cmok, nesproščenost. Veš, namesto, da bi da taka stvar napolna... Nisem mogla. To... Napolno me je samo to, ker so bile pač punce okrog te, pač punce, ki so prišle, torej teh okrog 100, ki so mi pač lepe zgodbe govorile, pa pač lepe besede, pa nasmeh, pa objem in to. To me je polno. Ostalo pa too much. Too much. Ne prenevam, realno nisem zmogla. Zdaj smo že kar, ne? Bomo zaključila. Za konc mogoče, da še deli z nami najboljši in najslabši na svet, ki si ga dobila. Ni važno, v povezavi s čim, ampak tako, veš, moče, da ti zdaj v tem obdobju v življenju, da se spomneš na njega. Najslabši na svet je bil, ko mi je en kolega, fulover kolega zdaj, takrat smo bili samo znanci, mi je rekel, pa bedarija, mi je rekel, da naj si ne kupim boljšega avta, ker mu je, sem imela činkvočento, ta Fiat 500, majhen avto, ni bil družinski, jaz sem bila noseča, jaz sem rabila pač nov avto. In sem si kupila pač Tiguana, nisem si kupila Ferrari, nisem Porschea kupila, Tiguana sem si kupila. In takrat je rekel, ne ga kupiti, ker bojo ljudje govorili in te bojo drugače gledali.
In za moment sem mu dejansko verjela, za par dni sem bila tako, ok, moram si dejansko slabši avto kupiti, ker pač me bojo ljudje drugače gledali. In zdaj sem mu rekla že za nazaj, sem nekaj, ej, tisti na svet ni bil v redu, veš, ni bil v redu, jaz sem si kupila tigo, ne. Najboljši nasvet pa je bil od, v bistvu od moža, torej od Mitje, in je rekel, you can have it all, but not on the same time. Ja, torej lahko imaš vse, ampak ne naenkrat. Torej dosežeš lahko čisto vse, kar si želiš, ampak so določene stvari toliko kontra druga drugi, da pač jih pač enostavno ne gre. In to je recimo to biznis mama, pač ti ne možeš biti 100% na enem in na drugem, lahko si enkrat tam, ampak oboje skupaj pač z roko v roki ne gre oziroma bo na momente pač trpelo. Ja. To je pa to. Hvala. Hvala tebi, Eva. Ful je bil zanimiv pogovor. Okay. In res hvala, da si si vzela čas. Hvala tebi. In upam, da so tudi poslušalce, ki odnesli od tega. Tako da, hvala. Hvala za vse, kar delaš. In lih prej sem mi rekla, kako tebi znese še to? Metle podcaste, meni to ni čas. Bo smo prišli do zaključka. V glavnem, svaka ti časno. Evitas je en brand, ki da dosti več kot samo izdelke za ful lepe izdelke klientke. Sicer ful lepe in za malčke in tako naprej, ampak je ful več kot to. Hvala vam tako. Zdaj ljudi, ki so zadaj. Hvala. Ok, kar. Za lepše otroške dni, Evita